Dalje, direktor školskega centra Novo mesto, gospod Štefan David, ravnateljica srednje zdravstvene in kemijske šole, gospa Damjana Papaš, ravnatelj srednje strojne šole, gospod Sebastian Brežnjak, cijenjeni profesori in upokojeni delavci šolskega centra Novo mesto, dragi dijaki. Lepo pozdravljeni na današnji kulturni prireditvi, na kateri smo se zbrali počastitev slovenskega kulturnega praznika, ki ga Slovenci praznujemo 8. februarja ob obletnici smrti največjega slovenskega pesnika Franceta Prešerna. Za vas smo pripravili prireditev, s katero želimo obuditi slovenske ljudske pesmi, pripovedke, glasbo, plese in običaje. Skozi današnjo prireditev vas bomo popeljala Tjaša in Matic. Nemški romantični pesnik, pisatelj in filozof Johann Wolfgang von Goethe je zapisal: povedali so mi, da se človek sam rodi, povedali so mi, da človek sam umre, niso pa mi povedali, da mora človek sam tudi živeti. Človekovo življenje ne zaznamuje tudi rojstvo in smrt, pač pa je človek že od nekdaj želel premeniti svoje bivanje na različne načine, s pesmijo, plesom, druženjem, običaji in navadami. Ravno to pa je nit med različnimi generacijami. Vsaka generacija poda svoj pečat življenja in druga drugo izpopolnjuje. Krepitev zavesti o skupnem medsebojnem sožitju pa nam sporoča že ljudsko slovstvo. Tega so se zavedali že naši predniki, tega se zavedamo tudi mi, zato ohranimo slovstveno kulturo. Je del nas, našega naroda, naše kulture in našega vsakdana. Srednja zdravstvena in kemijska šola je v sodelovanju s srednjo strojno šolo pripravila prireditev, s katero želimo pokazati, kaj pomeni skupno medgeneracijsko sodelovanje. Ljudsko slovstvo uživamo učenci z osnovne šole Drska, dijaki obeh šol ter učitelji srednje zdravstvene in kemijske šole ter srednje strojne šole. Potrudili se bomo, da bomo skupaj preživeli prijetne trenutke, spoštovano vodstvo, cenjeni delavci iz šolskega centra Novo mesto, profesori, dragi dijaki. Narava je bila že od nekdaj del človekovega vsakdana. Svojimi dobrinami mu je omogočila obstoj. Tudi danes jo moramo ceniti na tak način, še posebej pa se vanjo radi zatekamo, da razvrstimo svoje misli. Odnos med človekom in naravo ponazarjajo številne ljudske pesmi. Preljuba si ti pomlad, kak si vesela, ptičica vsaka že skoraj bo pela. Prva je kukavca, ki nas bo klicala, kmetič, lepo je to rad, ženka se rea. Škrijanček pa prileti s poljske ravnine. In na zvon budi, pojte na njive. Škrijanček se gor spusti, nam pa zažvrgli. Kmetič, lepo je to rad, ženka se rea. Prišel bo sveti vid, češnje zorijo. Fant je na travniku, rožce kosijo. Ima že vsak kosov, kaj si nabrusil bo. Jutro pa, ko je svit, grejo kosit. Prepelička se oglasi, pšenički rumenoj. Dekleta pa gor budi, zjutraj obenoj. Jutro pa, ko je svit, grejo kosit. Prišel bo svet Mihalj naše gorice. Grozdje bo plešali, pili bo vince. Prišel bo svet Martin, z grozdja podelal vin, žegnal ga bo Martin. Za svoje preživetje je moral človek poskrbeti tudi sam. Skozi stoletja so se izoblikovali različni poklici. Eden izmed njih je tudi poklic kovača. Kjer meni dobro plača, jaz mu bojim od kovača. Jaz od njega dosti ve, on je črn, kako gled. Kuje, kuje, bom, bom, bom. Kuje, kuje, bom, bom, bom. Nar mu vsak dan močno gre, pije lahko, kaj poče.
Vse po licu ima saje, iskre meče na vse kraje. Oni ženskam vsem ljudem, če vam to povedat smem. Kmet brez njega ne more biti, ne gospod se kam voziti. Njega rabi vsak orač, vsak šimešter na kopač. Puno ročko k ognju nese, džurčko si na klino pesi. Kaj muš kroče čelo mev, te se ga napi vesel. Vsak kovač veličan vodi, dela dobro z rok mu hodi. Samo prej se vrniti daj, kak bo šel nebeški raj. Človeštvo pa ni moglo in ne more obstajati brez ljubezni. O tem pričajo tudi ljudske ljubezninske pesmi. Kaj se ti, fantič, na varnost podaješ, če savco vas hodiš, pa plavat ne znaš. Mene poslušaj in več ne poslušaj, če savco vas hodiš, pa plavat ne znaš. Sadice sila bo tebe umorila, deklici v kameri bo počlo srce. Vsi so prihajali, njega ni bilo, ko bi on vedel, kak meni je hudo. Zvezdice prišle so, luna prišla, jaz pa sem jokala sama doma. Ljubi pa prišel bo, stisnil roko, pol bo ozdravljeno, srce bolo. Leži, leži, ravno tudi, pa men leže, bele ceste. Na polju vrtec ograjen, prelepo vzrostam obsajen. Po vrtu se sprehajala, si zrostno pogovarjala. Men pa leži bela cesta oglajena. Po nji prijezdi Pobič mlad, oj Pobič mlad, prelep soldar. Oj dobro jutro, Micika, ali boš kaj dala pušelca? Jaz sem že dala pušelc let, ko sem bila stara 14 let. Priljubno svojo ljubčeku, ko pred 7 let je na vojsko šel. Čakala sem ga 7 let, žalvala ga bom 8 spet. Jaz pa sem že tam zraven stal, kjer pri ljudi glavcu dal. Jaz sem njegov klobuk pobral, pa sem ga sebi na glavo djel. Ali boš ti mene ljubega, ali boš ti koga drugega? O dobro jutro, Micika, ali boš kaj dala pušnica? Jaz močem tebe ljubega, tudi močem koga drugega. Jaz sem že dala pušnu slep, ko sem bila stara 14 let. Priljubim svojemu ljubčeku, ko pred 7 let je v vojsko šel. Žalvala sem ga 7 let, žalvala ga bom 8 spet. Podaj mi ljubica roko in ljubičico to srebrno. Do zdaj si bila ljubica, zdaj boš pa žena zakonska. Tri fanti so se kartali za eno mlado kemerco. Ko prvo karto vržejo, dobil jo je en mlad soldat. Ko drugo karto vržejo, dobil jo je en mlad fantič. Ko tretjo karto vržejo, dobil jo je en star cigan. Do zdaj si bila hči županova, od zdaj bo žena ciganova. Do zdaj si jedla bel kruh, od zdaj boš jedla črn šepuh. Večno hrepenenje po izpolnitvi v ljubezni in želja biti zljubljeni niso vodilni motivi ne v romantiki, ampak izvedejo že iz slovenske ljudske tradicije. Voda mi teče in šumlja izpod mostička zidanega. Tam se je deklica umivala, solze si je brisala. Tam se je deklica umivala, solze si je brisala. Kaj pa je tebi, deklica, da si tako močno žalostna, tebi se že na očeh pozna, da si se jokala. Tebi se že na očeh pozna, da si se jokala. Nisem se, nisem, pa se ne bom, dokler moj fantič odražal ne bo. On bo odražal na ogrski kraj, kjer ga ne bo več nazaj. On bo odražal na ogrski kraj, kjer ga ne bo več nazaj.
Hvala ti, hvala, ljubica. Ko tisoč noči sem pod okencem stal, zdaj bom slovo jemal. Ko tisoč noči sem pod okencem stal, zdaj ti bom slovo jemal. Lepo moje ravno polje, je moj ljubi ravno gorje. Let ne orje, let ne pljuži, temoč name premišljuje. Lepi moji beli gradi, je moj ljubi mili dragi. Net ne piše, ne pišuje, temoč skozme premišljuje. Lepe moje bele liže, je moj ljubi s perom piše. Net ne piše, ne pišuje, temoč name premišljuje. Lepe moje seno koše, je moj ljubi kaso brusi. Net ne brusi, net ne kosi, a za menoj glase nosi. Lepi moji vinogradi, je mi rase vsakša roža. Roža, roža, lepa klica, kaj njoj trga vsakša dvica. Kaj njoj trga vsakša dvica, vsakša smoljne dragome, je pa srota nemankove. Kaj ti je ptica, bela galobica? Kaj te prebeduje, ti rumeno lice? Kaj ne prebedovala, mi rumeno lice? Ko mi drugi čeje, z ljubim razločiti. Če bodo drugi mene, z ljubim razločili, žalostno bo moje na svetu življenje. Ko bo moja solza na kamen pala, kamen se bo delil na dva drobna dela. Pelin, pelinkovec, ti si žarko cvetje, tebe bom trgala, okoli srca dajala. Koder mu ljubi hodi, rožmarin rodi, rožmarin zeleni, mu ljubi, ljubili. Dragi razmala, kjer je moj, bi dala je mi pušec na cvoj, pušec zelen, ljubi za ljubili, da bi je znala, kjer je moj. Da bi je znala, kjer je moj, bi je mi dala robec na svoj, robec židenji i ljubi za ljubeni, da bi je znala, kjer je moj. Da bi je znala, kjer je moj, bi je mi dala prstan na svoj, prstan srebrni, ljubi za ljubeni, da bi je znala, kjer je moj. Da bi je znala, kjer je moj, bi je mi dala robec na svoj, robec židenji i ljubi za ljubeni, da bi je znala, kjer je moj. Hrepenenje pa je ljudska beseda velikokrat izražala tudi v pesmih, ki so izpričevale želje po srečni fantovi vrnitvi iz vojske in žalost ob odhodu fanta, ki zapušča svojce in dekle. Po bregovih dež, po bregovih sonce sije, po dolini dež prši, z Bogom, oče, mati, jaz se moram posloviti. Z Bogom, brate, sestre, jaz se moram posloviti. Z Bogom, ljubca moja, jaz se moram zapustiti. Z Bogom, vsi moji prijatelji, jaz vas moram zapustiti. In z Bogom, vsi moji znanci, jaz vas moram zapustiti.
preteklosti so fantje svoje ljubezen dekletu izkazovali z glasovanjem pod dekletovim oknom. Glasovanje pa izključuje tudi pesmi, ko glasovalci zapovejo ženino in nevesti o slovesu samskega stanu.
potrditev iskrene in zveste ljubezni pa sta fant in dekle izkazala s poroko in šaljivimi obredi pred njo. Ja, Bog pomagaj. Ko pa to
vozi pa grob. Vaj panka. Je rekao što je. Ne paši hrib, sam pogledaj kašem vrtma. Ja rekao na noć pogledaj gdje sam, to pa je problem. Ej, na misli, na to dej. Dega. Na viš, na viš, bez ne. Se naučavao se dolje. Špekni še manj špekni. Na viš, da bom se na jednom stanju. Bez ne. Ne mogu gas. Ne, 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 na novi. Malo ne spomen, kao za tijek. Tu mi nema nič po tem. Rekli se nema, ne, vsi, ne, nema nič po tem. Je, tudi ne. Tako da, lej, tole ti nam ne boš prodal spet. A kaj se ne prijem, če se te boš matro bolje? Lej, jaz sem ti povedal, po moje, ne, po moje, lej. Je mu platski, pa tem, če sem ben bol. Ja, kaj, nič, ne. Lej, tako da, če se te še malo drug štok pogled, ne, dati dva štoka, tako da, lej, je to, je drug štok, tam pa znalo kaj biti. Ja, dobro, vem, kaj je. Lej, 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 prve igruške najde. Pa so se prenašali iz roda v rod. Starši so jih prenašali iz svojih otrokov. Lepa vida je pri morju stala, tam na krogu si plenice prava. Črk za morc, ko si na morju pride, barko stavi, praša lepe vide. Zakaj vida nisi tako rdeča, tako rdeča nisi, tako cveteča, kakor ti si prva leta bila? Vida lepa je odgovorila. Kak bi bila rdeča in cveteča, ker zadela mene je nesreča. Oh, bolno doma je moje dete. Poslušala sem neumne svete, omožila sem se starce vzela, malo kdaj sem srotica vesela. Bolno dete, cel dan prejokuje, celo dolgo noč mož prekašljuje. Črn za morci reče in opravi. Če doma in dobro ni, žerjavi se čez morje vidnejo. Ti z mano pojdi, srčno si ozdravi kramo. Kaj ti pravim, pote vida zala,
je kraljica španska me poslala. Idoiki mladega kraljiča, sinka njenega, mladega cesariča. Ga dojila boš in nazibala, pestvala, bo poslo postiljala, da zaspim v pesmi lepe pela, hujga dela tam ne bo še imela. V barku lepa videla stopila, ali ko sta od kraja odtegnila, ko je barka že po morju tekla, se z lokala videla in rekla. Oh, srota v Boga, kaj sem strela, komu sem jaz doma pustila? Dete moje, sinka nedoljenega, moža mojega z leti obloženega. Ko pretekle so bile tri nedelje, jo v kraljici črn za noč pripelje. Zgodaj lepa vida je ostala, tam pri oknu sonce je čakalo. Potolaži žalostne izrečeno, poprašala sonce je rumeno. Sonce, žarki sonca, vi povejte, kaj moj sine dela, bolno dete. Kaj bi delal zdaj tvoj sinek mali? Včeraj revci svečo so držali in tvoj stari mož je šel od hiše, se po morju vozi, tebe iše in se grozno joka. Od pridkosti njemu srce poka. Ko na nebu pride luna bleda, lepa vida spet pri oknu gleda. Da si srčno žalost ohladila, bledo luno je ogovorila. Luna, žarki lune, vi povejte, kaj moj sinek dela, bolno dete. Kaj bi delal zdaj tvoj sinek mali, dan se od sroto v Bogo pokopali. In oče tvoje še od hiše, se po morju vozi, tebe iše, se po tebi joka, od bridkosti njemu srce poka. Pride k ni kraljica, kaj se tebi vida je zgodilo, da tak bridko jokaš in tak milo? Je kraljici rekla vida zame. Kaj bi srota Boga ne lokala? Ko pri oknu zlato sem posodo pomivala, mi je padla voda. Mi iz okna padla je visoka, kupca zlata, v dno morja globoska. Jo to laži, reče ji kraljica. Jenja jokat in močiti lica, drugo kupco zlato bom kupila, te pri kralju bom izgovorila. Id, kraljiča, doj mojega sina, da te mine tvoja bolečina. Res, kraljica kupco je kupila. Res, pri kralju jo je zgovorila. Videl vsak dan je pri oknu stala, se po sinku, oči, moši kala. Pasali do brate, do ene hlade bukove. Izpod hlade se oglasi, eno malo, dete je. Kaj pa delaš, dete tu? Doma pa odkud imajo. Izidor pa domov žene, dete pa za njim gre. Domov pride, vse pozdravi, samo svoje mate. Svatje so ga spraševali, katera tvoja mati je? Sing, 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 sing
Moja mati je pa tista, katera zelen krancelj ima. Če sem jaz pa tvoja mati, nam krancelj splameni. Ni še ona zgovorila, je že krancelj splamenil. Tako. Ti si premlad za oženit, jaz sem prestara za oženit. Zanita mati konec ter, le hudega rošina naj.